Poglejmo si še tretjo srednjo vrednost, imenuje se medijana oziroma središčnica. Središčnica. Medijana označimo jo takole ME. To je vrednost, kjer je polovica vrednosti manjših, polovica vrednosti pa večjih. Tako da, kako se lotimo iskanja medijane? Zdaj, če imamo neko sorazmerno majhno število podatkov, ne, tukaj jih imamo 15, potem lahko samo poiščemo tisto sredinsko vrednost, oziroma središčnico. Ne. In če je klele 15 števil, ne, spravo imamo tako 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ja, potem je medijana tole. Ne. Spravo, polovica vrednosti je manjših, polovica vrednosti je večjih. No, in v tem našem primeru je medijana 51. Zdaj, medijano lahko, oziroma jo, lahko jo zračunamo samo takrat, kadar imamo podatke urejene po velikosti. Zdaj, če so podatki zmešani, pol ne moramo še zračunati medijane. Najprej moramo podatke urediti po velikosti, oziroma če statistično pravilno rečemo, moramo jih rangirati, ne? Moramo jih dati v ranžirno vrsto in potem lahko določimo medijano. Ne? Da ne boste zdaj mislili, da za kakšen set podatkov, recimo medijane, ne moramo določiti. Vedno lahko določimo medijano, samo mora biti podatki oziroma vrednosti morajo biti urejene v ranžirno vrsto oziroma po velikosti. Zdaj, vprašanje, a ne, je, kaj če bi mi recimo imeli še, če bi imeli recimo klele še eno vrednost, recimo 65. To pomeni, da bi mi imeli 16 vrednosti in potem bi v bistvu na sredini bile dve vrednosti. Ne? Se pravi, teli dve vrednosti bi bili na sredini. In kadar imamo tak primer, oziroma kadar imamo sodo število podatkov, ne, prej smo imeli liho, zdaj imamo pa sodo število podatkov, potem moramo pa narediti v bistvu aritmetično sredino obeh teh središčnih vrednosti. Kar pomeni, da zapišemo pa odkole, medijana je, v tem primeru bi rekla, ne, 51 plus 51, bo minus 2. In dobili bi seveda, več, če se vse napišem 102, deljeno z 2 in dobili bi spet 51. Seveda tukaj sta obe vrednosti, ki sta tako na sredini, sta enake, ne, zato pač dobimo enako medijano, kakor prej, ker je bilo 15 vrednosti. Če bi bila pa te dve vrednosti različne, potem bi bila pa medijana malo drugačna. Tako da še enkrat, ne, medijana oziroma središčnica je tista vrednost, kjer je polovica vrednosti manjših, polovica vrednosti je pa večjih. Zdaj, če imamo liho število, je to vedno ena vrednost. Ne, če imamo liho število podatkov vrednosti, je to vedno ena vrednost. Če imamo posodo, moramo pa narediti aritmetično sredino teh dveh podatkov in tako dobimo medijano.